Pa bi rekel, rezultat je sicer se je vedno, da bo verjetno gospod Peterlen zgubil, ampak je rezultat vseeno presenetljiv, velik poraz, 25% za Peterleta, 75% za Terka. Jaz mislim, da uradni rezultati še lahko kaj tu spremenijo, ampak očitno pa je, da je pač zmagovalec te volitev Danilo Trk in da bo Danilo Trk novi predsednik. Pa se vam zdi ta kampanja, ki se je dogajala zadnji teden, ki so pač naprtili Terku, da je bil za federal in tako naprej, mislite, da je to še dodatno odzelo gospodu te, mislim, gospodu Peterletu glasove? Jaz mislim, da mu ni nič odzelo, pa tudi nič dodalo. Ostavi nekako v tistem obsegu, ki ga je dobil v prvem krogu.